Predlog direktive Evropskega parlamenta in sveta o avtorskih pravicah na enotnem digitalnem trgu ima veliko problematičnih členov. Predvsem problematična sta 11. in 13. člen, ki bi v sprejetju direktive pošteno spremenila načine, kako različni deležniki delujejo na spletu. V 11. členu je predvidena nova določba, tako imenovani davek na linke oziroma predlog, da bi morali vse platforme, ki uporabljajo linke, lahko tudi majhne dele linkov ali pa majhne dele tekstov drugih izdajateljev medijskih publikacij ali po novem celo tiskovnih agencij, v zameno za takšno uporabo po novem na podlagi te nove pravice plačevati nadomestila. V Evropi se že soočajo z neposrednim vplivom spletnih platform. Slabšo običajno potegnejo tisti manjši. V Španiji, na primer, je Google dobesedno odklopil založnike in zlasti so bili potem na škodi manjši. V Nemčiji pa se je Google uspel domenic, v bistvu de facto je dobil posebno izjemo in že spet v bistvu so bili na škodi manjši založniki. Temu 11. členu nasprotujejo skoraj vsi strokovnjaki z področja intelektualne lastnine. Prejšnji teden jih je več kot 150 podpisalo ostro pismo na sprotovanju in zdaj v zadnjem času zaradi teh opozoril so neki popravki v uvodnih recitalih, da bi naj bile določene platforme izključene, vendar takšne rokohitrske in pravno nevarne rešitve pač niso dovolj. Zakaj imamo to novo določbo na mizi, je povsem jasno. Glasbena industrija pač govori o tem, da so vrednosti, ki se ustvarjajo na teh velikih platformah, nepravično razdeljene med lastnike teh velikih platform in ustvarjalce glasbe. In tukaj se absolutno jaz strinjam z njimi. In mislim, da mu družba more poiskati nekakšno rešitev, ampak ta rešitev mora biti plod pretehtane in razprave, kjer se bodo za mizo usedle ne samo velike glasbena industrija na eni strani in preostali na drugi, ampak tudi ustvarjalci. Ob drugih perečih temah, kot je bila nedavno v obravnavi Facebookova zasebnost in varovanje osebnih podatkov, se avtorsko pravo in direktiva, ki spreminja marsikaj, po nepravičnem izgubita. Mene prihodnost avtorskega prava Evropske unije zelo skrbi ravno zaradi te direktive. Mehanizem sprejemanja zakonodaje v Evropski uniji včasih poteka daleč od oči in pozornosti državljanov. To niso mogoče tako pereče teme kot neke druge, ki nas danes prizadevajo, recimo zasebnost, umetna inteligenca in podobno, ampak nas bi morali skrbeti. Spomnimo se akte, takrat so se državljani angažirali in naslavljali evropske poslance in jih opozarjali na morebitne škodljive posledice. Jaz mislim, da je čas za državljansko akcijo tudi zdaj. Sprejetjem 13. člena direktive se zna zgoditi, da se zna svoboda govora in izražanja omejevati. Pa je to le del tega, kar direktiva določuje.